danes pripravljamo čevapčiče v pijadini in za to rabimo. Čevapčiče in pijadino? Mihec, kaj bi jaz brez tebe? Ja, kaj bi ti brez mene? Kaj misliš, koliko je tu globoka voda? Odkri žar ponudbo z žar legendami. Od četrtka v Lidlu. Argentinski steak 25% ceneje. In briketi lesnega oglja 2,69 €. Lidl, preprosto več za vas.